Danes v temi dneva. Vinko Gorenak o delu policije in o tem, ali so kmetje in vlada dosegli končen dogovor. Predstavniki kmečkih organizacij so konec tedna intenzivno sestankovali in se odločili, da veliki kmečki protest, ki so ga napovedali za torek v Ljubljani, za zdaj prekličejo. Kmetijska ministrica jim je namreč v petek dala na mizo nekaj predlogov, kmetje pa so pripravljeni počakati, ali bo vlada svoje obljube tudi uresničila. Če prvih rezultatov v roku meseca dni ne bo, pa bo grožnja z velikim kmečkim protestom spet aktualna. Poglejmo, kaj pravijo. Torej, gospod Medved, kakšno je vzdušje med kmeti po Sloveniji? Ja, glejte, kmetje po vsem tem dogodki, ki se zdaj dogajajo, ne, po evropskih protestih, ki jim jaz pravim daje neki vzgonski veter, ko vidijo, kaj se v Evropi dogaja, tudi pri nas je nekako tako naravnano. Vendar mi smo z lanskimi protesti, aprilskimi in marčevskimi, že na neke stvari upozorili, smo prišli v proces pogajanja in seveda z odstopom oziroma umaknitev Šinkove je prišlo potem do enega zastoja. Sedaj z prihodom te ministrice smo začeli nekako usklajevati naša pogajanja, vendar smo smatrali, da to gre prepočasi in smo napovedali protest. Z temi našimi zahtevami, ki smo jih takrat imeli 15, seveda se zdaj z pobudo, z terena dodalo še 30, naknadno še 7 zraven, tako da bilo 37 zahtev. Sedaj smo mi nekje 7 zahtev prednosti dodali na ministrstvo, od tega so nekako, bi lahko rekel, cirka 5 do 6 zahtev nekako uresničili oziroma smo obravnavali in smo v danem trenutku rekli, da je v tem trenutku dobro, da protest odpovemo in seveda nadaljujemo z nadaljnimi usklajevanji v dobro slovenskega kmeta, kajti z tem trenutku menimo, da je to tisto, kar slovenski kmet potrebuje. Ni cilj protest, protest je nekaj doseči. In v danem trenutku je pač se nam zdi to najboljše rešitev. Seveda se s tem vsem kmetom, ki so želeli priti in so nas podpirali, želeli priti jutri v Ljubljano, se jim naprej zahvaljujemo, prosimo je pa, da smo skupaj napreži in da seveda čakamo, da pride do končnih rezultatov, da pač pride to v neko pozitivno smer, da bo slovenski kmet še lahko na teh slovenskih površinah obdeloval in preživel, predvsem preživel. Vemo, da mladi so izobraženi, mladi zahtevajo tudi nekako drugačno življenje, ko je pa to bilo včasih, kaj tudi so upravičeni. Saj tudi vemo, da kmetijstvo je tisti del gospodarstva, kjer si zasluži neko podporo in priznanje. Z vlado ste podpisali sporazum. Nam lahko opišete, kaj v tem sporazumu so tudi določeni, kakšni roki, pogoji? Glejte, mi smo pač dogovorili, da se začne ta OMD, ki je v dohodnini, da se imenuje ta skupina, strokovna skupina na zbornici in pa seveda iz drugih teles, kjer bo utemeljila, da to okoljsko in pa podnebno plačilo, da na teh močjih je potrebno bistveno več fizične sile, tudi več energije in pa seveda dražji stroj so in da se to izzame in to je ministrstvo obljubilo, da bodo ta zakon o dohodnini v maju odprli in da se bo to uskladilo. Seveda tudi glede te suhih zadrževalnikov je tudi bistven napredek naprej. Z vsaki skupini se posebej pogovarjajo z ministrstvom in tudi vsako kmetijo seveda posebej obdelajo. Tudi je obljubljeno, da bodo odškodnine, da bodo lahko nadomestna zemlja ali odkup kmetijskih zemljišč. Seveda, mi nismo proti tem zadrževalnikom, smo za zadrževalnike, vendar ne na vsak način. Seveda smo tudi predlagali in zahtevali, da se struke vodotokov očistijo, poglobijo, da bo tudi manj teh poplavnih delov. Glede neposrednih plačil za zamujam za izplačilo, zahtevali, še danes smo enkrat zahtevali, da to treba nemudoma izplačati. Obljubljeno je za drugo leto, da bojo terminski plani, ki so bili v lanskem letu, letos pa, da bodo te stvari poskušali pohitriti. Še danes je bilo dognano, da še nekaj stvari še vedno zamujajo, ampak to bo mogla agencija povedati, zakaj se to tako zamuja. Vemo, da na terenu so močne težave, nekateri kmetje pričakujejo ta sredstva in seveda tudi so jih pravičeni in to zahtevamo, da jih čim prej izplačajo. Glede pogojenosti, glede teh vodnih pasov ob potoke prvega in drugega reda, zahtevamo,
in tudi je dogovoreno, da se bo ta zakon o vodah, ki je iz 2002. leta, da se bo odprl in da bo potem prilagojen evropski uredbi, kjer govori o 5-metrski pa 3-metrski posod, ne pa tako, kot imamo v Sloveniji 5 pa 15 metrov. Kar že tako imamo bistveno manj zemlje kot ostale evropske države. Samo Malta ima orne zemlje prebivalcev manj kot mi in da se tu seveda nekako z vso zakonodajo prilagodi evropski, ne pa da smo mi strožji, se pravi, da smo bolj papeški kot papež v Rimu. Ampak protesti potekajo po vsej Evropi. Tudi gospod Žveglič je rekel, nekatere stvari bo treba izpogajati tudi v Evropi. Res je, mi smo dosti krat vezani na evropsko zakonodajo, ne? In upajmo, da zdaj z dosegom evropskih kmetov bo tudi posledično mi imeli v Sloveniji lažje delo in da bo tudi naša politika sledila vsem tem trendom. Predvsem pa opozarjamo tudi na to, na uvoz žit z Ukrajine. Vemo, da v Ukrajini je bistveno razrahljano pogoje kmetovanja. Fitofarmacevtska sredstva so pri nas že 20-30 let omaknjene, tam še vedno uporabljajo in to žito prihaja z Ukrajine. Posledično tudi prihajajo perutnina, jajca perutninska, potem tudi posledično prihaja sladkor iz Ukrajine, kjer ruši slovenski in evropski trg. In tu bo seveda morala Evropa, ki ne more konkurirati in pa tudi s tretjih držav, bo morala Evropa enkrat reči bob in zaščititi svojega kmeta. Ker kdo pa ohranjuje slovensko krajino kot slovenski kmet? In mi smo najcenejši komunali. Tega nam nihče ne prizna. Pogajanja z vlado, med vlado in zdravniki, vemo, kako tečejo, pogajanja med sodniki in vlado, vemo, kako tečejo. Kako bi vi opisali pogajanja te vlade oziroma je ta ministrica vseeno bolj dojemljiva? Težko zdaj ocenim po 2 mesecih. Pristop njen je bil mogoče takšen, da pač nas poskuša razumeti in da nam tudi poskuša slediti. Zelo hitro bo to, prvi test bo v 14 dneva, ker bo uredba o neposrednih plačila. Vkolikor bojo vnesli te zahteve, bomo lahko rekli, je pa res ministrica na naši strani. Kajti vse ostale stvari pa je treba seveda zdaj z roki v roki, z trdno argumenti doseči, da bo šlo to v pravo smer. Hvala lepa za enkrat. Današnjega gosta Vinka Gorenaka, ki je bil tudi minister za notranje zadeve, bomo vprašali, kakšno se mu je zdelo delo policije ob različnih nedavnih dogodkih. Javnost je namreč razburila vest, da policija preverja številčnost pri organizatorjih prevozov na protest 21. marca. Dalje, razpletanje afere Litijska ne vzbuja zaupanja v pravno državo. Krivda za nakup, v katerem je država z več milijoni preplačala stavbo, ki sploh ne ustreza potrebam sodniškega dela, bodo očitno obtožili podjetnika Sebastijana Vežnaverja. Prav tako je javnost na veliko komentirala dogodek, ko so policisti obvladovali 23-letnika v središču Ljubljane. Naš gost je torej Vinko Gorenak. Gospod Gorenak, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Glejte, bliža se shod v Ljubljani. V četrtek napovedanih je veliko protestnikov, pravijo pa, da je policija preverjala pri organizatorjih prevozov, koliko ljudi se bo udeležilo tega shoda in tako naprej. A je to normalna policijska praksa? Glejte, v moji karieri, ki pač je že nekoliko časovno odmaknjena, sekretara ni nikoli dogajalo. Ne? Treba je pa reči eno stvar. Ne? V tem primeru gre za organiziran shod. Pomeni, da imamo organizatorja, imamo vse prijavljene, imamo varnostnike, redarje, vse imamo. Ne? In v takih primerih lahko policija gre do organizatorja in se z njim pogovori, koliko ljudi pričakujete, iz katerih smeri, da se mi kot policija znamo organizirati. Ne? Ker tudi policija se mora organizirati. In organizator, če njim reče 20, 25, 30, 50, jaz ne vem koliko tisoč, ne? Ima policija dovolj podatkov, da sama sebi pripravi na učinkovito varovanje tega shoda. Zdaj, klicarjenje organizatorjev, avtobusnih šoferjev, obiski v delovnih okoljih ali na domu, se nekaj podobnega je lani bilo pri kmetih, če se spomnite. Ja. Niso potrebni.
niso potrebni, ker lahko dobiš vse podatke pri organizatorju. In ne sprašovati in nadlegovati ljudi po terenu. Ampak ker zakaj to ni potrebno. To počnejo? Ne vem, zakaj to počnejo. To meni čist ni mi razumljivo, zakaj to počno. Ne? Ker tako ali tako bi dobili boljše in bolj verodostojne podatke pri organizatorju, kot pa bi jo dobili pri šoferjih ali 100 ljudeh ali kaj sem, koliko jih misli obiskati. Jaz mislim, da to niti ni dopustno, ne? Kaj takega bi bilo dopustnega kvečemo v primeru neprijavljenih shodov. Ne? Tam, ker pa res policija nima s kom komunicirati in se na to pripraviti. Ne? V tem primeru pa resnično jaz ne vidim nobene potrebe. Bi lahko to razumeli tudi kot mogoče nadlegovanje ali pa že malo kot grožnjo? Ja, seveda, ljudje se ustrašijo. Ne? Kaj pa slišijo, zdaj, policija ne? Me je obiskala, a je kaj narobe, ali ni nič narobe in tako dalje. Zato so varno iti? Ja, recimo, ne, zato so taka početja nepotrebna. Oni se sicer sklicujejo na tisti člen zakona, ki govori o zbiranju obvestil. Ne? In ljudem bi kazalo v tem primeru, ne samo v tem primeru, tudi za bodoče primere, če se bo to še dogajalo, da v primeru prijavljenih shodov policisti rečejo hvala lepa, tamle imate vrata. Pojdite ven. Zakaj? Zaradi tega, ker ima to je vsa pravica teh državljanov. Ker in policist, ni njihova dužnost, da govorijo, policist, ali bojo šli na protest. Lejte, če sem jaz policist, vas lahko vprašam, kar koli želim. Ne? Vaša stvar pa je, a bote vi mi odgovor, da ali mi ne bote. Ne? In v tem primeru ne, lahko ljudje mirne duše rečejo, hvala, tamle so vrata, pejte ven. Druga stvar, policija je izvajala hišne preiskave glede nakupa stavbe na Litijski. Zanimivo je bilo, ko so vprašali nekdanjo ministrico Švarc-Pipanovo, zakaj je bila preiskana, ni znala povedati, ampak ob tem je pa povedala, da ona ni preiskovana. Ne? Imela je pa doma hišno preiskavo. Zdaj, kaj se dogaja? A je to možno sploh? Z dveh vidikov, da ima to zadevo komentirati. Ne. Prvi vidik je zlasti ta, da so policisti prišli po 45 dneh. Ne. Glejte, zdaj, akt hišne preiskave naj bi bil akt presenečenja. Absolutno, zaradi tega, da oseba ki je v hišni preiskavi osumljena, ja, se ne more na to pripraviti in ne more skriti dokazov. Glejte, če sva mi dva osumljenca, pa 45 dni bereva nekje po medijih ali poslušava, ne, kaj vse sva osumljena, ne, potem je zelo jasno, da se bomo dogovorila in najprej naredila dve stvari. Ne. Vzela bomo telefon, pa eno sekiro in ga bomo kresnala, po domače bomo rekli. Ne, in enako bomo naredila s prenosnikom. Res je, da ostanejo nekateri podatki na strežnikih in tako dalje in tako dalje, vendar je to potem vse nekaj drugega. Tako da 45 dni čakati, ne, to je pomenilo dati možnost tem osumljencem, da se pripravijo. Še več, ministrica je sama sebe iskala. Se je sebe iskala, ne. Se je ona podpisnik, ne. In zdaj imamo situacijo, ko je zdaj, uradno velja takole, ne, da ona ni osumljenka, da državni sekretar Šolc ni osumljenc, ne. Je pa osumljenc menda prodajalec. Ne. Ja, glede, vse prodajalec, kdorkoli od nas nekaj prodaja, ima interes, da bo čim draže bil. Da proda čim draže, ne. Tudi to, če je država kupec. Ne. Ja, seveda, in to je pravica. Se najbolj, ja, to je tudi pravica vežnave, absolutno, da proda čim draže. Celo nekoliko več. Ne. Sem se zanič pogovarjal z nekaterimi ljudmi, ki so blizu temu nakupu in takole mi je bilo povedano, ne, da so ga iz ministrstva dobesedno nadlegovali po telefonu, daj prodaj. Ne. Ja. Tako da je to zelo, zelo nenavadna situacija. Kot sem rekel, uradno velja, da ta dva ministrica pa gospod Šoltes, državni sekretar, nista osumljenca. Ampak tega ni rekla policija. To sta rekla ona sama dva, ministrica sama, jaz sem vse dala jim, jaz nisem osumljenka. Ja, ja. Šolte se odvetnik je pa rekel, ne, moj klient ni osumljenc. Ne. Policija tega ni potrdila. To pa ne drži, lahko tudi ne drži. No. Ja, jaz upam, ne bom rekel, če je še kaj poštenje v tej državi, da sta ona dva prva osumljenca.
Pa ne glede na to, da govorite, da nista. Ne? To je nepomembno. Ne? Ker če bi res se takole izteklo, ne? Da bi bili, ne vem, usumljeni ti podrejeni, pa prodajalec, ne? Ta dva, ki sta pa glavna, celo podpisala je ministrica zadevo, ne? Pa bi šla mimo vseh sodnih postopkov, glede, potem je pa konc te državi. Potem je pa konc s policijo, tožilstvom in sodstvom. Ne? Bez konca smo pa tako že. Glejte, pred dnevi smo bili priča drami v središču Ljubljane, ko se posameznik grozil z nožem. Policija je, mislim, bile so kritike, da policija tudi zelo veliko časa porablja za vse skupaj, potem, da so uporabili paralizator, pa da so se, da se je policistka sprehodila in šla ven z avta pred tem napadalcem, bi lahko rekli. Kako je po vaše, zdaj po Facebooku in po družbenih omrežjih eni kritizirajo delo policije, drugi ne. Kaj je zdaj tukaj bilo prav in kaj ne? Dajte, če skušam ob podatkih, ki pa če jih imamo, to pa je tisto, kar smo lahko v javnosti videli in prebrali, ne, bi mogel ravnanje policijske absolutno obsoditi in reči, da je te policijske, ja. Ker gledajte, ona stopi iz avta, se na krajši razdalji, kot smo mi dva zele, ne, sprehodi mimo človeka, ki ima dva noža. Ne. Jaz ne vem, kaj je ta gospa razmišljala. Ne. Tudi neodgovorno, od nje same. Ne. Kar se tiče števila policistov tam, jaz bi tako rekel, ne, tudi kot nekdanji policijski vodja, tak ali drugačen, ne, bi rejš videl več policistov vedno kot manj, to je prva zadeva. In druga zadeva, ne bi jaz časa, ki so ga policisti porabili, menda eno uro ali kaj, koliko že, ne, ne bi rad primeril z tem, da bi bil nekdo poškodovan. Ali pa, da bi nekdo celo umrl. Ne bi rad. Rejš, naj bojo tam dve ali pa tri ure, a ne, se bo ta gospod že pomiril, ali ga bojo pogajali se z njim, ali karkoli bojo. Ne. Kot pa, da je poškodovan en sam policist, ali pa sam ta osumljenc. Ne. Tale paralizator, razlogi za uporabo so bili. Absolutno so bili. Ne. Jaz se prej vprašam, zakaj so policisti imeli s seboj samo dva paralizatorja. Ne? In očitno, kot smo lahko videli, sta oba zatajila. Ne? A res? Ja, sigurno. Ker gledajte, mi smo videli cel kup posnetkov, tudi preučevali smo jih v času, ko smo zakon pisali. Ne, in pa v parlamentu potem sprejemali. Takrat sem tudi kot poslanec seveda podprl uporabo paralizatorja, ampak v situacijah, ki so ogrožujoče za življenje tretjih oseb, policistov ali kogarkoli. Ne. In v tem primeru je to bilo. Če nekdo ima dva noža po 20 cm pred seboj in maha z njimi, ne, potem je to situacija, kjer je dovoljena uporaba, ne, paralizatorja. Ne. Zakaj je pa sta oba zatajila, pa morijo gospodje ugotavc v policiji? Pri eni stvari bi rada slišala vaše mnenje, kaj se dogaja v Brežicah, v središču ob Dravi. Poznate situacijo, vlada se je pač na lastno pesto odločila, kljub nasprotovanju krajanov, zdaj že pripravlja prostore za azilni center. Kakšen je tukaj vaš komentar? Glede, vse države, ne? Čaj tist, kar jaz poznam na tem področju, bodo te centre azilne, kakrko se imenujejo, postavile nekam mejo. Ne? Ampak ne južno, ampak severno. Zakaj? Ker če že nekdo hoče zapustiti ta center pa odiditi, bo lažje odšel, ne? Ali kamerkoli. Ne? To je zdaj malo grdo povedano. Ne? Ampak v praksi tako to je. Ne? In nič drugače. Ne? Zdaj, ali pobegnejo iz Brežic, pobegnejo iz Ljubljane ali pa iz Šentilje, konc koncev vse eno. Sem iz Šentilje bojo imeli malo manj poti do Avstrije. Tudi te poteze jaz ne razumem. Ne? Če že so to zame, jaz ne vem, pač obmejna področja. In druga zadeva, ki je, so to območja, naj bi bila območja, ki bodo tudi za lokalno prebivalstvo varna. Ne pa, da je to tam 100 metrov od šole, 50 metrov od vrtca ali kaj takega. Lejte, to je pa, to je neodgovorno. Ne? Treba pa še en vidik povedati. Ne? Maščuje se jim to, kar so naredili. Odprli so meje, zdaj jih pa imajo.
ograjo pridružijo. Kamarkoli bo v Sloveniji boste šli, se bojo našli ljudje, ki bojo nasprotovali temu. Ne? In tu več ni političnih barov. A veste? V Brežicah smo videli vse od opozicije, mislim na te svetnike mestne, do Golobovih svetnikov. Ne? Vsi so proti. Ne? Mogoče še ena taka zanimivost, ne, ko sem prej rekel, da države morajo skrbno zbrati lokacije, kjer bodo imeli te domove. Jaz upam, da vam prav podatek, nekje sem prebral, da so Finci v času največjega tega navala migrantov, ne, seveda te centre naredili v polarnem krogu. Kaj to pomeni? To pomeni v tistem mrazu 45 stopinj, ne? Ja. In da so ti ilegalni migranti pravzaprav pisali prošte, čim prej nas pravite domov. Ne? Mm-hmm. To je sicer malo, kako da rečem, ne, grdo mogoče, ne? Ampak govori pa o tem, da morajo biti to območja, da morajo to biti prostori, ki so na samem. Kjer nobenega ne motijo. Kjer nobenega ne motijo, ja, tako, ne. Ali pa, ne pa, da so ob šoli v vrstu in takrat je to pa ne gre nikamor. Ne. Hvala lepa za te odgovore. Hvala tudi vam. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej in lepo pozdravljeni.